nadaljujemo z naslednjo epizodo. Napoved programa. Tisti grozni marsupilami je nekje znotraj rdeče meje. Ta prijazna, srčkana, ljubka živalska vrsta. Marsupilami. Očko, poglej, marsupilami so se preselili v našo hišo. Ah, ja, seveda, pozdravljeni marsupilami. Še ena življenjska lekcija. Marsupilami. Vsak dan na Minimaxu. Kdo jih bo ustavil? Agentka 203. Ob koncu tedna na Minimaxu. Videli ste napoved programa. Sledi na Minimaxu. Agentka 203. Napoved programa. Družina Krudovih je prišla v formo. Glejte, kakšno premoč imam nad vami. Horda iz Pradovnine se sooči z nevarnostmi. Sejračka! Kako srčkana je! In zmaguje. Razen če... Bi rad, da te poboža. Stare in nove prigode Krudovih vsak dan na Minimaxu. Kdor bo drugemu pomagal izpolniti sanje, tega bo življenje nagradilo. Česa takega ni še nikoli izkusil, pa vendar to čutijo vsa zemeljska bitja. Kdor prejme ta dar, bi rad, da se čudež nikoli ne bi končal. Skrivnostni ranč 1. Ta konec tedna na Minimaxu. Videli ste napoved programa. Nadaljujemo z naslednjo epizodo. Mali šef spet v akciji. Zdaj na Minimaxu. Napoved programa. Pekaj, žele da snimeju nas? Ja, sam taj koncert sa satom koji sam odgaja četiri čerke je kao bom. Prst gore, trštolence, deli! I'm gonna count from one, two, three. Možemo da postanemo zvezde! Kažem ljudima da živim u cirkusu, niko mi ne veruje. Nič ni tako noro in zabavno kot... Življenje z očijom na Minimaxu. Videli ste napoved programa. Nadaljujemo z naslednjo epizodo. Govoreči dom in prijatelji, zdaj na Minimaxu. Napoved programa. Družina Krudovih je prišla v formo. Glejte, kakšno premoč imam nad vami. Horda iz Pradovnine se sooči z nevarnostmi. Sejračka! Kako srčkana je! In zmaguje. Razen če... Bi rad, da te poboža. Stare in nove prigode Krudovih vsak dan na Minimaxu. Se res? Joj ne, pa ne 50-ta. Pri tvojih letih? No, pri nas je vsakič noro, ko nekdo izreče te besede. Preslikam se, kdim, ko so bili stari 10. Droben poseg v preteklost. Očitno so bili rojstni dnevi v 50-ih, malo bolj bedni. Zavidno spremeni prihodnost. Zdaj gre za sekunde. In to deluje tudi obratno. Očitno tukaj še ni bližnjice, ampak zagotovo bo prišla prav v prihodnosti. Ko sem bil tvojih let, vsak dan na Minimaxu. Če na pici najdeš korenje, v kopalnici lamo, ali nenadoma zmanjka vece papirja, je skoraj popolnoma jasno, da je kriv Džorč. Radovedni Džorč. Vsak dan na Minimaxu. Začenja se odprava... Uklapljam turbo pogon! ...ki je ne smeš zamuditi. Sledi bratoma Kret.
in pogumno skoči v neznano. Divja brata Krep. Vsak dan na Minimaxu. Ko se spusti noč, se pojavi junak. Skrivnostna legenda, katere ime pozna vsak nepridiprav. Bojte se, lumpi, prišel je Zoro. Poskrbel bo za pravico. Zoro. Od ponedeljka do petka na Minimaxu. Videli ste napoved programa. Nadaljujemo z naslednjo epizodo. Ekipa Dronix, zdaj na Minimaxu. Napoved programa. Začenja se šola. Zato pridi v formo, ker te čaka obilo zabave. Končno se lahko s prijatelji posvetiš športu. Se srečaš s svojim najljubšim učiteljem. Najbolje pa je, da si lahko vsak dan ogledaš tri Barbine serije po vrsti, tu na Minimaxu. Tisti grozni marsupilami je nekje znotraj rdeče meje. Ta prijazna, srčkana, ljubka živalska vrsta. Marsupilami. Očko, poglej, marsupilami so se preselili v našo hišo. Ah, ja, seveda, pozdravljeni marsupilami. Še ena življenjska lekcija. Marsupilami. Vsak dan na Minimaxu. Uba! Videli ste napoved programa.